vesno vlečem mih, punce vedno spravljam smeh. Za ljudi je vižata, saj je iz srca. Staro mlado se vrti, nič doma se ne mudi. Mih najlepše se smeji, tu v Sloveniji. Bog daj srečo! Ja, prav lepo pozdravljen, koliko ste mi kelje božje. Ja, se sprašujete, kje sem? Tudi jaz. Jaz sam vem, da sem šel tukaj mimo in je takole gor pisal prijetno domače. In jaz ne bodi si ga len firčin, ko sem grem res pogledat. Ja, in je res čudovito prijetno domače. Ja, kje sem? Pa kaj bomo danes vedeli? Ja, to pa še sledi, ja. Boste vse vedeli, kje sem. Enem se že sveta. Ste že sigurno bili tle, marsikjer pa še ne. Boste pa prišli, ka ne? Ja, prijeten domač ambient, kje? Boste pa še slišali. Na, te cajt, prednji jaz tega enega možakarja najdem. Mi bo vse lepo razložil meni in vam, kje smo tako lepo prijetno domače. Si poglejte videospot. Alpski kvintet. Naslov videospota pa za prijatelje. Ja, za prijatelje treba skrbeti. Takoj, ko sem tole prebral prijetno domače, sem takoj pa mislil na vse prijatelje. Ja, vidite, jih moram poklicati, da jih sem pridejo malo pogledat, ne? Na kakšna rečema. Vse vrske se tle dogaja. Boste slišali. Vi pogledajte videospot, a jaz grem pa tle pogledat, če je kdo doma. Halo! Tejčki tukaj. Kdor glasbi se preda, na leta nič ne da. A leta tečejo, hiti naprej. Vsak muzikant je da, za vedno veselja. Rad srečo
Dober dan, Bog daj sreča. Dober dan, dober dan. Kako smo kaj? Odlično, Ja, odlično. dajte mi povedati, kam sem jaz to prišel, no, za naše gledalce, da mi povejo, kako je tako prijetno domače. No, tule smo pa zdaj na Muljavi, na Jurčičevi domačiji, rojstnem kraju našega prvega velikega romanopisca Josipa Jurčiča. To je on možakar, ko je 10. vrata napisal. Tako, tako. To je bil prvi roman, če se spomniš, Prvi neke roman šole. v slovenščini. Ja, pa še nekaj, Karjavl, ko je bil. Karjavelj je pa lik ravno iz tega romana 10. brat. Tako, nekaj se pa še spomnim, Ja, pa moram pa ta prvo povedati, da je pa tle res prijeten domače. To, ki imate pa tako šteman, da bi jaz kar tle tudi kak teden preživel, se da? Ja, dalo, posebej v našem letnem gledališču, kjer je pa tudi Karjavelj običajno prisoten. Prisoten. Tako. Ja, jaz pa Karjavl se malo poznam. Tega je že dolga leta, boh že ne razglabam, kako bo dolga zgodba. Ja, in tle imate to domačijo in lepo razstavljene različne predmete od Jurčiča. Tako, Jurčičeva domačija je bila spremenjena v muzej na prostem, tako da je ohranjena ne samo njegova rojstna hiša, ampak tudi spremljevalni objekti, pa potem razstava predmetov v etnografski zbirki, nekaj njegovih del in dokumentov o njegovem življenju, ki potem dopolnjuje. Kaj bi seveda to lahko pogledala? Seveda. Ja, gremo takoj štartama. Sam da jaz napovem naslednji videospot, pa gremo mi da štartati. Smo zmejena? Dogovorjeno. Alje Bože, naslednji naslov videospota je otroški nasmeh. Ja, tako kot sem jaz zdaj nasmejan od vesela v tem ambijenti. Dajte pogledati, kaj pa za en ansambel, vse sem čital prej, pa sem pozabil. Ali bo vse pisal dol, sam dol čitite, pa bo pisal. Otroški nasmeh. Gremo mi da pogledati tega Karjavla 10. brata, pa Josipa Jurčiča, pa vse ta etnološka zbirka. Kar izvolimo. Otroške so oči kot jasen sončen dan. Ko sreča v njih žari, takrat si srečen sam. In se bi dal za to, da vedno zdrav vesel. Lahko otrok bi se dni žarel. Otroški je nasmeh od nežne rože cvet. Posod na vseh poteh postane pisan svet. In se bi dal za to, da čisto brez solza otroštvo teče kot pravljica. Sem postal, sem končno to spoznal. Kje smisel je sveta in prava sreča vsa. Otrok je zlata vis, ki svajo spletala. Z ljubico mojo tam sred srca. Očka sem postal, sem končno to spoznal. Kje smisel je sveta in prava sreča vsa. Otrok je zlata vis, ki svajo spletala. Z ljubico mojo
Borut, tevkele na tekle klubca, kje smo mi da tole zdaj? No, to je pa v našem letnem gledališču, kjer naša domača gledališka skupina že več kot 40 let uprizarja igre po Jurčičevih delih. 40 let? Tako, vsi smo domačini, amaterji, predstave potekajo v domačem narečju. Ja, lepo. 40 let, vsak let eno, več ponovitev? Na vsako leto imamo eno predstavo, potem pa 5 ali 7 ponovitev, tako da največkrat je bil jasno uprizorjen 10. brat, potem Jurij Kozjak, Rokovnjači, Tihotapac, Domen in ostala Jurčičeva dela. Ja, čudovit ambient, gledališče na prostem, res lep ambient, tam le hostica, tle travnik, to je naravno že tako bilo, ali ste tle malo nasepali? Samo malenkost smo tole splanirali, smo pa že imeli tako lepo zasnovo, tako da smo takle naraven amfiteater potem dobili. Res je lepo tle? Te do pa to kosi? Ja, to je pa kar moja skrb. Res? Ja, tole delo na Jurčičevini je taka dinamična zadeva, tako da dolgčas ni. Od hišnika do bi človek rekel do direktorja skoraj. Skoraj. Skoraj, ja. Je lepo. 40 let. Koliko se je zvrstel, morbiti, veste, v tem cajti tle gledalcev, koliko je bilo nastopajočih vse skupaj? Same številke ne bi imel, ampak gre pa za ogromne številke. Recimo največ gledalca na eni od predstav 10. brata je bilo krepko čez 1200, tako da če vreme zdrži, je tule praktično vedno polno. 1200? Na eni predstavi. Na eni predstavi, v enem noč? Tako. Pa kam so pa šli tle ljudi 1200? Ja, malo so se stisnili, ne tako kot zdaj v tehle časih, ampak smo se malo bolj stiskali. Ja, je bilo pa tako bolj ljubše, ne? Tako. Gremo na naslednji videospot na naše videolestvici, če si za to. Drage gledalke, dragi gledalci, naslednja naše videolestvici je Mladih 5. Naslov videospota pa Vroča poletja. Direkt za tole, polet sem na tle igre, na letos ne, ampak drugač pa tak prijeten ambient tukaj gor. Prijetno domače. Mladih 5 in Vroča poletja. Poletne noči so noči za ljubezen, poletne noči so noči za strasti. Ko je dotik bolj od nežnosti nežen, luna z oblakov zastira oči. Ljubljena moja, nocoj pridem pote, ko zlate se duri za soncem zapro. Veter v mejah na čudežne note, igral, zašumil bo za naju samo. Nikdar ne pozabi tistih mehkih rosnih trav, ko sva za mejo se skrila, veter pihal je zdobral. Nikdar ne pozabi na poletje najino, eno od vseh najlepše za naju je bilo. Nikdar ne pozabi na poletje najino, eno od vseh najlepše za naju je bilo. Poletne noči so noči za ljubezen, noči, ko spomine nabira srci, da še v hladnih večerih po zimi vroče bo kakor poletnega dni. Lažje pozabil bi vse na tem svetu, kot najino nežnost poletne noči. Lažje bi zbrisal karkoli sem slišal, kot tvoje besede, kako srečna si. Nikdar ne pozabi tistih mehkih rosnih trav, ko sva za mejo se skrila,
vseh najlepše za naju je bilo. Eno od vseh najlepše za naju je bilo. Kakšna kamera, Bartolja mi moš pa povedati, kaj je. Tukaj sem prečetal sicer. Tukaj piše Krjavljova koča. Ja, tole naj bi bil pa doma Krjavelj, Ja. ta lik iz 10. brata. No, tole pa je primer revnejše bajterske hiške približno 200 let nazaj. Se pravi, za tiste najrevnejše, ki si kaj več niso mogli privoščiti, takale skromna koča. Res je noter tako malo, dva placa sta pa nič kaj velik. Ne, še kakšna pravčka je težko najdeti, ne? Težko, je pa črna kuhinja, Ja. ognjišče brez dimnika, pa manjši bivalni prostor. In za preživetje je bilo. Tu pa, prav je, ne, streha nad glava je bila važna, ne? Tako. Je zanimiv res. 200 let je stara približno tale hiška. Tako, ni stala na tem mestu, pripeljana je sem, tako da je sedaj v sklopu našega muzeja na prostem. Krjavljova koča. Da, ja, se Krjavl je bil tak možakar, da se ga čez predstavljam te v noter. Ne, kaj da vodeča na pol. Ja, da je dvakrat v vodo padlo. Dvakrat v vodo padlo, ne? Se ga vprašaj, kako pa veš, da je dvakrat v vodo padlo. Ja. Kaj da bi štrbunk, pa štrbunk, ne? Tako. Je tako pa nek približno. Tako je povedal, ja. Dajmo ljudje božji pogledati mi naslednji video spot na naši video lestvici. Ta je od Modrijanov. Naslov video spota pa Ti nisi taka. Ja, si nisi, zdaj človek bi vprašanje se vprašal, ne? Da je, da ni. Krjavl, tudi ni zmeri bil takšen, ko ga v zgodbi prepisujejo, ne? Ta je bil zato takšen, da je dobil kakšen glas za sto in pa hiter spizdo, je tako? Ja. No, dajmo pogledati. Modrijani in Ti nisi taka.
Borut, tukaj se pa, če jaz dobro znam zdaj četat, midva pred rojstno hišo Josipa Jurčiča. Je tako? Tako je, tako je. To je hiša, v kateri je bil rojen 4. marca 1844. Hišo je pa sicer postavil že pisateljev ded leta 1826. 1826. In koliko dolg je živel tle Josip, se ve? Ja, tule je preživel svojo mladost, Ja. se je pa vedno, tudi kasneje, ko je živel v Ljubljani, rad vračal. Tu je črpal navdih, gradivo za svoja dela. Verjetno, da mi tako lepo ve. On, ko je to pisal, ne, se testen cajti, če ste daj brskali, ne, veliko krajanov tukaj iz Moljave vedeli, ki je v njegovih zgodbah? O, mnogi, mnogi. Mnogi, ne? Mnogi. Ja, vidiš, zdaj pa dobimo tle na vdih. Je zanimivo, daj ste tole obnovili? Prosti, ne, če se spomnim, če si umenil. Hiša je bila v literarni muzej spremenjena leta 1954, od leta 1966 pa je celotna domačija spremenjena tudi v skansen, torej muzej na prostem. Od takrat so tudi ostali spremljevalni objekti tole. Koliko je vseh objektov? 5 slamnatih streh, gospodarsko poslopje, velikoletno gledališče, sprejemnica, tako da imamo kar nekaj Za objektov. koliko let pa imate garancija na slamnata streha? Nažalost, trenutno samo še 20 let. Samo še 20 Pa let. še ta vprašanje, če bo zdržala. Če bo zdržala. Ja, Si gremo mi doma not pogledat? najboljš bo. Gremo pa mi ta cajt na naslednji video spot na naši video lestvici. Pod mojim oknom je naslov video spota od ansambel Prijatelji. Dajte si pogledat. Medva pa not skočima, ne? Pod mojim oknom. Josip, si doma? Mal za hec, da ga vprašam, veš, če smo že gledali pod njegovim oknom. Da ne bo ne? prestrašilo. Tako je, ja. Josip, hlače, da gorče so pečam. Pomlad se prebudila je, trobeticam zvončki pojo. Dekletom fantje pod večer na sredi vasi zapojo. Že dolgo sva zagledana, o tem že vsi govori. Skrivaj si pomežikneva, če sreča se kje. Le tebi sem namenjena, le tebi dam srce. Pod mojim oknom se lojtrca skriva, zaljubljena si, le eno želiva. Nekoč, ko lunca na nebu zasije, prišel boš k meni, diva sovat. Večer zasanjana, vse misli so moje s teboj. Ob oknu čakam na skrivaj, morda mi zapoješ nocoj. Že dolgo sva zagledana, o tem že vsi govori. Skrivaj si pomežikneva, če sreča se kje. Le tebi sem namenjena, le tebi dam srce. Pod mojim oknom se lojtrca skriva, zaljubljena si, le eno želiva. Nekoč, ko lunca na nebu zasije, prišel boš k meni, diva sovat. Pod mojim oknom se lojtrca skriva, zaljubljena si, le eno želiva. Nekoč, ko lunca na nebu zasije, prišel boš k meni, diva sovat. Prišel boš k meni, diva sovat.
No, ljudje božji, evo, tole so bili ansambl Veseli svatje. Mi se pa nahajamo borod zdaj kje. To je nekšna spalnica in jedilnica in še ena spalnica in dnevni prostor. Kje smo to? Ja, to je osrednji prostor, tako imenovana hiša. Tole se je res največ dogajalo. V krušni peči bi gospodinja mesila testo za kruh, ali bi pa otroci spali, če jih je bilo več pri hiši. Tole sta spala starša, tole pri peči je pa sedel ded, pripovedoval razne zanimive zgodbe in ljudje so prihajali z cele muljave poslušati, kaj ima zapovedati. Od Josipa dedi. Tako. Res? Pa je tu on dobil že malo dedno, bi šlo rekel. Tako, nekaj že genetsko, potem je bil pa še sam zvedel, spraševal, poslušal, zapisal in je potem lahko tudi ogromno nam dal nazaj. Na, drage gledalke, zdaj bom pa jaz povedal eno zgodbico, sem dobil navdih. Ne bom, res, tu se sam hecam, da nam je zgodbi zgovoriti. Je zanimiv, da tale klopco je ded od Josipa drgno, bi šlo rekel, pa zgodbe prepodoval. Tako? Lep božji, to pa nekaj tako, vete? Ja, to vam pa čas, da zdaj jaz tukaj sedim pa božam. No, hvala Bogu, ne zakorjen, kaj dan stopil, ne? Če bo pa brzo bi pa hodil pasal. Ja, je čudovito. Josip je imel koliko bratov? Brata in sestro. Brata pa sestra. Samo 3 otroci, kar je bilo malo za tiste čase. Za tiste cajt, ne? Ja, zanimiv. Ja, res čudovit. Miza je vse od te hiše ali je to prepalana pojsla miza? Večina je tukajšnje, določeni eksponati pač, ki niso bili dobro ohranjeni, so pa tudi z kakega sosednjega kraja, je pa vse iz te okolice in z tistega obdobja. Da je avtentičen pisal, ne? Ja, čudovit. Neče ljudje božji, pridite si pogledat, ne? Pa boste videli, ja. Gremo mi naprej na našo obedna lestvica. Naslednji je ansambl Štrk. Naslov spodaj pa Želim. Ha! Jaz si sploh ne morem kaj več želeti, sej, kaj si pa lahko človek želi, kot da sedi na klop, od katere je dobil Josip Jočič največ navdiha, od dedka. Ja. Vidite li božji, geni so pomemben, poslušajte svoje starše, pa stare starše, pa tako naprej. Na, tudi otroke treba poslušati, da saj malo dobimo tiste otroške nagaivnosti. Dajmo pogledati ansambl Štrk in Želim. Čudovit. Na modrem satenu spala je noč, zvezde so zasijale, lunino sem začutila moč in sanjala roke tvoje. Lunino sem začutila moč in sanjala roke tvoje. In vsako noč imela bom vem, spet iste lepe sanje. Vzel me boš v svoj objem, ljubezen boš čuval zame. Vzel me boš v svoj objem, ljubezen boš čuval zame. Želim si, da bi te srečala, tako kot v sanjah bi te poljubila. Želim si, da skupaj bi bila, se zvezd bi dotaknila in skupaj sanjala. Se zvezd bi dotaknila in skupaj sanjala. In vsako noč imela bom vem, spet iste lepe sanje.
tele peči je pa Josip večkrat to pokrohjal, verjetno, ne? O ja, seveda. Tukaj je gospodinja pekla in kuhala, ampak zaradi slamnate strehe ni dimnika, tako da se je dim iz te peči dvigoval pod obok, tule so potem meso sušili. To je bilo šele dobro? Ja, jaz sem vprašanje, koliko je bilo mesa glih v tistih cajtih, ne? Redko, za praznike v Za glavnem. praznike, ja, te več praznike, ja, ja. Pa oboja vrata in potem dim odnašalo ven. Deloma pa skozi strop in potem skozi slamnato streho. Streho, ne? Tako. Je zjedal verjetno, ko so gospodeje zakorile, kot da se skozi streha gori. Ja, skoraj da. Prekajan. Tja vidim tudi, da je lekalnik razstavljen, pa mlenč, pa ponovce, vse iz tega obdobja. Tako, vse, kar se je uporabljalo. Nobenega fitnesa ni potrebovala gospodinja, ko je Ne. takle težek likalnik morala še razžareti in pomahati z njim. Ja, ja. Da je Orenk bil tu, ne? Tako. Ja, ja. So bile močne punce takrat, Ja. ja. Današnje pa sam se dela, pa prav. Ja, premalj pare, ja, ne? Če bi tako le mogla mahati, je bilo dosti pare. Ja, res ja. Je lepa, čudovitno. Daj tu še zakorte, ne. Zdaj že nekaj časa ne, smo pa parkrat zakurili, pač takrat, ko je bila nova slamnata streha. Da je majčken doben. Ker je koristno to, ja. Da se malo posuši še dodatno. Posuši, malo konzervira, mrče se prežene ven, zaradi tega je koristno. O, lepo, čudovit. Neš, pred mi zakorimo, pa spečemo kruh, hecam se, ne bomo kurili, ne bo zaenkrat danes tako. Gremo mi na naslednji video spot danes, od Navejhang. Naslov video spota pa pokaži mi, da imaš še kaj rad. Ja, povej, zdaj pa tako. Ali nove pejtelzle take kup, da bojo vedeli, ko jih imate rad? Ali pa 5 zakort, ne, pa ko kruh speč, da njim ne treba, ne, pa bojo vedeli, da jih imate še rad. Ne treba zmeri rožce, pa take zadeve. Na, ali pa tudi kakšen drug darej se da nabaviti, je tako? Tako. Na, dajmo pogledati Navejhanke. Prevečkrat živiva, kot greh bi bežal, zdaj čas opustiva, da stopi zvišal. So dnevi vsi isti, ne morem naprej, ne iščem koristi, v oči me poglej. Srce je že kamen in hladno kot led, usahnil je plamen, ostala je sled. Tišina me molze, ubija mi moč, obriši mi solze, odkleni obroč. Pokaži mi, da me imaš še rad, na svoj način najraje zdaj. Pokaži mi, kot si mi znal takrat, in prosim, ne sprašuj zakaj. Pokaži mi, da me imaš še rad, kot si le ti edini znal. Pokaži mi, nocoj je mesec mlad, bi tvoj dotik prišel mi prav. Prevečkrat živiva, kot greh bi bežal, zdaj čas opustiva, da stopi zvišal. So dnevi vsi isti, ne morem naprej, ne iščem koristi, v oči me poglej. Srce je že kamen in hladno kot led, usahnil je plamen, ostala je sled. Tišina me molze, ubija mi moč, obriši mi solze, odkleni obroč. Pokaži mi, da me imaš še rad, na svoj način najraje zdaj. Pokaži mi, kot si mi znal takrat, in prosim, ne sprašuj zakaj. Pokaži mi, da me imaš še rad, kot si le ti edini znal. Pokaži mi, nocoj je mesec mlad, bi tvoj dotik prišel mi prav. Pokaži mi, da me imaš še rad, kot si le ti edini znal.
co je mesec mlad, bi tvoj dotik prišel mi prav. Pokaži mi, co je mesec mlad, bi tvoj dotik prišel mi prav. Borod, ko sem šel zdaj tukaj gor po štengah, je na ganki tam na stebre pisali Štebelc. Štibelce, ja. Štebelc. To je prostor za stare starše, torej tudi simbolično, ko so prepustili mlajši generaciji domačijo, se na drugo stran umaknejo. Zdaj, po dedovi smrti so pa ta prostor, ker je bilo malo otrok pri hiši, oddajali raznim rokodelcem, tako da je tu živel in delal nek čevljar oziroma šuštar, kot bi rekli takrat. Ja, zdaj je imel zato ta mašina za čevlje Tako, za ustne šivati. šivat. To še dela, ste že kaj probali? Zdaj Nekaj me manjka. malo manjka. nekaj Je bilo manjka. potrebno generalno obnoviti. Aha. Trenutno ne dela. Pa ne Sengarca, menda. Ne, tale pa ni. Ne, je pa podoben, veden, to pedal, ne? Ima Sengarca so tudi kmele takšni Ravno pedali. tako, jasno, ne. In te čevlji so že vse tega obdobja. Dobro se ohranili. Ja, včasih se je delalo za nekaj dlje časa kot dan danes. Za večen, ne? Skoraj, da. Ja. Takrat še ne pojel si, ampak tudi so, ne, še en čista tretji standard. Še bil, ne. boljši standard. Še boljši standard. Ja, zelo lepo, zelo lepo. Vem, tudi urodje, še klešče, pa vse to za čevljarja. Tako, šila in kopita. Zato Šila pa in- tudi poznamo zdaj. Pobral je šila in kopita. Tako in je. je odšel. Tako je, ja, res je, res je. Ja, čudovito. Neč, dajmo pogledati mi naslednji video spot, če si za to borec. Super. Naslednji na naši video lestvici so veseli dolenci. Ja, kjer pa video spot, boste pa pogledali. Ali sem pozabil, o momenti sem pozabil, no. Vem pa, da je povej dekle, točno ta je. Ja, evo, imam tudi jaz neki slame tle gor, ne. Nisem prazen luft. Veseli dolenci in povej dekle. Gremo vedno naprej, Borut? Pa pojdiva. Naš, dajmo štemo. Povej, dekle, zakaj te ni, zakaj mi puščaš drobne laži. Vem, dekle, da to je slovo, da nič več nazaj te ne bo. Povej, dekle, si srečna zdaj, si pri njem našla svoj raj. Tudi če prazen bo dom, jaz vedno ljubil te bom. In vem, da si šla kot ptica na jug, a meni ostal je zadnji poljub. Izginile so mi sanja vse, ker drugi zdaj greje tvoje srce. Povej, dekle, si srečna zdaj, si pri njem našla svoj raj. Tudi če prazen bo dom, jaz vedno ljubil te bom. In vem, da si šla kot ptica na jug, a meni ostal je zadnji
Borut, zdaj smo pa tukaj nemedo pred štala. Tako je, pred štalo. Tole so imeli živali, zdaj pa imamo tukaj etnografsko zbirko, stalno razstavo kmečkega orodja in pripomočkov. Lepo si bomo šla pogledat, ne? Seveda, seveda. Povej, kaj to so imeli že oče pa mato, da Jurčiča ali poj kasneje? To je zgradil pisatelj Vnečak leta 1920. Do takrat je bil gospodarski del pod isto streho kot bivalni del. Ti so že 1920, to je kar ogromna štala. Velika, velika, prostorna, dovolj živali so lahko imeli tukaj. In grunta nekaj, da se to lahko nafotra, Prav da pa veliko nafila. ne, ampak je pa bilo dovolj. Ja, lepo, jaz sem imel, ja, vidim tam tudi neke perješe, ti smo šla poj pogledat. Jaz predlagam, da gremo kar noter. Po moje bo najboljše. Čak sem, da jaz napovem vedel spod. Drage gledalke, dragi gledalci, naslednja naša video lestvica je Ansambl Unikat. Naslov video spota pa Kaj pa ti? Ja, jaz pa Borut, gremo noter. Štala. Vi pogledajte pa video spot, se javma. Poglej tole. Slabo, lej. Se spomniš še začetkov, vseh nasmehov in besed, ko bila sva res midva. Oba želela le, da skupaj se postarava, brez preprek in brez solza. Bila je to ljubezen res močnejša od sveta, vsaj tako mislila sva. A kmalu sva spoznala, da ljubezen ni dovolj in sedaj v srcu je bolj. Daj povej, bova kdaj spet mi dva v noči iste sanje sanjala. Brez idej zdaj zaspi, ko te ni. Še si želim tvojih dlani, kaj pa ti? Iz dneva v dan je težje, ker skrenila sva s poti. Kriv sem sam, kriva si ti. Počas zaciljil rano, sem to lažil vedno se in sedaj spet iščem te. Daj povej, bova kdaj spet mi dva v noči iste sanje sanjala. Brez idej zdaj zaspi, ko te ni. Še si želim tvojih dlani, kaj pa ti? Še si želim tvojih dlani, kaj pa ti? Še si želim tvojih dlani, kaj pa ti? Borut, je lepa zbirka. Koliko dolgo ste tole vi zbirali? Ja, glavni avtor te zbirke je dr. Boris Kuhar, s katerim smo dolgo časa sodelovali, že tam od leta 60 naprej. Od 60 naprej.
Vidim, da se od pajklerja pa nas, ne, prav, ste tudi tle pajkler, ne? Pri nas je sicer pajkelja, Pajkelj. vejalnik, vetrnik. Slama, vidim, različnega orodja, kačiš. Tako. Predvsem pa slama, taka kot je potrebna za slamnato streho. Rž, stara vrsta, visoka, močna in približno 20 let potem taka streha zdrži. Se da dan še dobiti taka slama? Da, večinoma samo v Prekmurju. Prekmurju, In ne? mojstra ravno tam potem. Tudi tam, ne? Tako. Tam še imajo, tle na naših koncah pa ni več tega, ne? Enostavno se ne goji take vrste rži, pač da bi bila primerna za slamnato streho. Ja, zanimiv, lepo, tam imate vidim tudi za blago delati, ne? Tako, statve. No, namen te razstave od lanu do platna pa je, da se pokaže, kako dolgotrajen in zapleten postopek je bil. Zato se potem po letu 50 nekje lani z naših koncev počasi umakne, ker ga drugi materiali izpodrinejo. Cenejši, lažji za obdelavo. Kokrat so mogli gospodeje čez dati, ne? Tako. Ja, lan. Neč Borut, jaz predlagam, da gremo mi kar naprej na naša videospot. Tako. Naslednji so na naši videolestvici Poskočni muzikanti. Ja, naslov videospota pa solze. No, vroče solze. Ampak meni so tudi malo pretekle solze, ljudje božji. Vete, ko vidiš tele stare predmete, koliko je dela, truda, Švejca v tem noter. Dajmo pogledat, Poskočni. Zagorijo solze, ko te vidim, se mi dal za eno noč s teboj. Druge vse ti niso niti blizu, ubija me, da nisi več z menoj. Slišim, ljudje govorijo, da si mi ušla naprej. Čutim, da ni vse resnica, a nekaj je že na tem. Vsaka pisem je vse bolj žalostna, vsaka čaša je vse bolj tragična. Zagorijo solze, ko te vidim, sebi dam za eno noč s teboj. Druge vse ti niso niti blizu, ubija me, da nisi več z menoj. Zagorijo solze, ko popijem, ko dojamem dani kot nekoč. Vsako jutro jih v sebe skrijem, gledam te, a se obračaš proč. Vidim, vem, da za hrbtom me vsi obirajo. Čutim, sem živci na koncu, pa naj eksplodirajo. Vsaka pisem je vse bolj žalostna, vsaka čaša je vse bolj tragična. Zagorijo solze, ko te vidim, sebi dam za eno noč s teboj. Druge vse ti niso niti blizu, ubija me, da nisi več z menoj. Zagorijo solze, ko popijem, ko dojamem dani kot nekoč. Vsako jutro jih v sebe skrijem, gledam te, a se obračaš proč. Zagorijo solze, ko te vidim, sebi dal za eno noč s teboj. Druge vse ti niso niti blizu, ubija me, da nisi več z menoj. Zagorijo solze, ko popijem, ko dojamem dani kot nekoč. Vsako jutro jih v sebe skrijem, gledam te, a se obračaš proč.
Borut, tukaj smo pa zdaj v mojem domačem okolju, ne? Pa Priešah. Na, tele že en cajt verjetno niso priešale, ne? Te je že kar nekaj časa, ne? Nekaj časa, ne? So pa dva vidna različna modela, ne? Ta je česli sena, ne? Ona pa ima že mečken železa, ta je mlajša verjetno, Ta je mlajša, ta je par let mlajša, ja. Predvsem pa za sam način izdelave gre. Pa tle tudi, pri nas imamo to ponovati na kamen, ne pravijo, Priješa. Tle tudi tako običaj, da je bil na kamen, ali so bolj taki tepi bili Lahko Priješa. bi bilo tudi, ampak tule na našem koncu grozdja ravno ni, tako da je bilo v glavnem za sadje. Še boljše je pa bilo za skuhati potem kaj. Za kakšen antigripin ali pa kaj podobnega. Razkoželj, jaz tega poznam. Ma več vrst razkoželja jaz poznam. Imam vse, tudi teska v lekarni nimajo, imam jaz razkoželja doma. Ja, lepo. Ampak tale korej tlele pa ne glih od Priješe, ne? Ta bi bil sicer tudi za kakšna jabolka, kaj Ja. podobnega, zelo podoben bi bil pa tudi za prašiče. Za hrano za prašiče pripravlja. To se misli reči, Tako. ja. Da ne glih od Priješe, to dober. Verjetno sem mečken folga sem kje, kar nisem vedel, mislim, Za več stvari je bilo uporabno. Tako, ena stvar, ne? Je lepo, lepo. No, veš, Borut, ker smo pa glih pri Priješah, imam pa jaz en fejde video spot za tale tema. Pejte modro je naslov video spota, draga gledalke, dragi gledalci. Od ansambla Posavski veseljaki. Pejte modro, pa po pamet. Tudi zdaj, ko se bo počas začela trgati, pa tako naprej. Ne mi ga hodeča do red, pa z kakim glažem v avto. Počak, prspej, ali pa kjer ga poklič. Pejte modro. Frankinja. Ansambel Posavski veseljaki. Pijte modro, da na svetu dolgo bo lepo. Za veselje pijte modro Frankinjo. Da vino povezuje, od vekomaj drži. Če kapljica je dobra, smo vsi prijatelji. Posavju že stoletja, doma je Frankinja, ki v sebi srečo nosi in vsakdo jo pozna. Če jo pravilno piješ, nasmeh nariše ti in rad rdeča lička dekletom naredi. Kdor nima prave mere, pa naj drži se stran. Kdor se od vina maje, ta jutri bo bolan. Pijte modro, pijte z glavo in po pameti. Tistega, ki pije zdravo, glava ne boli. Pijte modro, da na svetu dolgo bo lepo. Za veselje pijte modro Frankinjo. Pravilno piješ, nasmeh nariše ti in rad rdeča lička dekletom naredi. Kdor nima prave mere, pa naj drži se stran. Kdor se od vina maje, ta jutri bo bolan. Pijte modro, pijte z glavo in po pameti. Tistega, ki pije zdravo, glava ne boli. Pijte modro, da na svetu dolgo bo lepo. Za veselje pijte modro Frankinjo. Pijte modro, da na svetu dolgo bo lepo. Za veselje pijte modro Frankinjo. Za veselje pijte modro Frankinjo. Borut, tale rokopis pa poznam. To je pa pisal Josip Jurčič. Seveda. Hecam se. Zdaj vidim tlele rokopis, ampak predvideval sem, da Josipa Jurčiča, že smo na domačiji Josipa Jurčiča, ne?
Ja, tole je prvotni gospodarski del, ki je pa sedaj preurejen v literarno zbirko. Torej, tole smo zbrali kar nekaj dokumentov o njegovem življenju in delu, prve izdaje knjig, prevode, pač nekaj iz tega bogatega opusa. Ja, verjamem, da ste, mislim, se ve, da ste veliko tega nabrali, ne? Različnih del, kjer je najstariji, kaj imate le? Ja, eno najstarejših je original Jurija Kozjaka, se pravi iz 1864. Lepo. Ten 10. brat iz leta 66. To so pa nekatera mlajša dela. Kar zelo lepa in zelo zanimiva zbirka. Kaj, Jurčič od Moledeja napisal za 10. brata? Ne, ampak 10. brat je taka hvaležna tema, je tudi opera bila narejena. Je zanimiv. Neč, gremo mi dva naprej. Sam za naslednji video spoče povem. Naslednji na naši videolestvici je ansambel Pogum. Naslov video spota pa Popolna. Pogumu se to govorijo verjetno enem dekleti, ampak tale zbirka Borut je, lahko rečemo, popolna. Dajmo pogledati. Ansambel Pogum. Popolno sem nekoč iskal noči, ko mesec mlad sijal ti je v očeh. In prvi žarek zlat me zbujal je, ob tebi sem želel še dlje. A ti bila si kakor skrit zaklad, kot prvi sneg, ki čaka na pomlad. Da se stopi in prebudi, življenje novo preklivat. Povem ti, spet imam te rad. Popolna zame si, edina ti, in svet od tebi se mi lepši zdi. Popolna zame si, kot biseri, in vse na svetu zdaj pomeniš mi. Popolna zame si, kot biseri, in vse na svetu zdaj pomeniš mi. Kadar solza ti preklic drsi, ko si v oblak ti tvoj nov dan stemni. Na ustne vroče dam ti nov poljub, za zimo pride pač pomlad. Povem ti, spet imam te rad. Popolna zame si, edina ti, in svet od tebi se mi lepši zdi. Popolna zame si, kot biseri, in vse na svetu zdaj pomeniš mi. Popolna zame si, kot biseri, in vse na svetu zdaj pomeniš mi. Zame si, edina ti, in svet ob tebi se mi lepši zdi. Popolna zame si, kot biseri, in vse na svetu zdaj pomeniš mi. In vse na svetu zdaj pomeniš mi. Borut, medva smo naredila en cel krog po tele domačeji. Prav lepo bi je bilo videti vse te zadeve, zbirko, etnološko in literarno bi rekel, in domačejo od Josipa in gledališče na prostem. Nemam ti kaj druga reči kot najlepša hvala za ta voden ugled. Se nama je pa pridružila zdaj še ena tegale mlada gospodečna. Kako je tebi ime? Nika. Nika, si me veseli, Nika, jaz sem pa Martin Tena Tenčk. Ja, Borut, bi rad še ti da konc kaj povedal gledalkam, gledalcem naše oddaje Meh za smeh. Seveda. Ja, tole, kar smo videli, je samo en delček, zato vas vabim, da se oglasite tule k nam na Jurčičevo domačijo, da vam še kaj več in bolj podrobno razložimo. Jaz pa vas vabim, da pridete pogledat naše letno gledališče, da boste lahko videli, kako igramo, pa kakšne noše imamo.
Če vas tole ni zdaj prepričal, ničem pa nič. Že za same mlade gospodične. Neka hvala ti lepa za tole odjavo. Borut, hvala ti lepa za voden ogled in vse skupaj. Bildje Božji, gremo pa na zadnji video spot danes. Ta pripada gorenjskemu kvintetu. Naslov Ta usojena polka. Je bila že kdaj neka usojena polka za tebe? Verjetno ne. Ne še, se bo prav prišel. A ti bo šel pa med jagre. Dajmo pogledati gorenjski kvintet. Mlado dekle sem še bila, šla sem na tisti ples. Luna presvetla je bila, da skrila bi moj nasmeh. Prvič sva se spogledala, vedela sva oba. Zdaj bo trenutek za oba, polka bo kazana. Pleši dekle si šepeta, gleda si mi v oči. Zvabiti pa me nisi znal, bilo je polnoči. Zvezde so naju gledale, prižgale ljubezni žar. Ko sem podala ti roki, objel me je tisočar. Ti črne oči in tvoj nasmeh, ko sem zasukal te v ples. V mojih rokah si bila kot lahka nežna bilčica. Vrtila sva se tja čez pot, podila viter izpod nog. Ta polka nama usojena, uslišala je glas srca. Zdaj, ko imava prstana, greva še kdaj na ples. Muzika polko zaigra, vem, da bo šlo zares. Ko se zasliši njen refren, gledam ti v oči. Srce zaigra, ker dobro vem, zame da pravi si. Ti črne oči in tvoj nasmeh, ko sem zasukal te v ples. V mojih rokah si bila kot lahka nežna bilčica. Vrtila sva se tja čez pot, podila viter izpod nog. Ta polka nama usojena, uslišala je glas srca. Vrtila sva se tja čez pot, podila viter izpod nog. Ta polka nama usojena, uslišala je glas srca. Lepo že upam, da ste uživali, da ste se imeli fajn. Da boste prišli tudi sem pogledati, ne? Res tle si pa lepo sprejet. Lepo zanimiva zbirka, lepo prikazan in čudovit ambient. Prijetno domače. Neč ljudje Božji, do naslednjič, lepo se imejte, rad se imejte, pa včasih tudi vražička vse pokažite. Adijo, bok. Levo, desno vlečem meh, punce vedno spravljam smeh. Za ljudi je vižata, saj je iz srca. Staro mlado se vrti, nič doma se ne mudi. Meh najlepše se smeji.